Jože, ja se živo ozva, ja? Sve že praktično na Štajerskom. Aha, sad malo. Miran, evo, čez pol urce pa sve na morju. Ja, desno, Darko. Drugo desno. Slavc, živo, klik zavila sva proti Murski Soboti. Bojan, ja, klenik je u Bili krajini, ne vem, Darko skus neki zavija. Ehe, se ti zaupam, sam da prižgi navigacijo. Ja, evo. Čez 100 metrov zavite levo. Šar legende odkrivajo Slovenijo. Lidl, preprosto več za vas.